Danes v Pomurskem dnevniku. Avstrija dnevnih kvot še ne izvaja. Svetniki podprli predlog proračuna. Državno prvenstvo prihaja v Puconce. Odprli vrata in predstavili novosti. Vreme jutri bo sončno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Avstrija uradno še ni uvedla dnevne kvote za sprejem prebežnikov na avstrijski južni meji Slovenijo. Bo pa to zagotovo storila v naslednjih dneh. Kakšno je sicer stanje v Šentilju, je preverila naša ekipa. Kot da za njimi ne bi bilo mučnega in dolgotrajnega bega iz svoje domovine, migranti v Šentilju z nasmeški igrajo nogomet. Nekateri med njimi so v tukajšnjem namestitvenem centru že več dni, ker jih je Avstrija na meji zavrnila. Inshallah, I will do my best to cross the border because they want to give us wrong information. You gave them wrong. They called it you gave wrong information. Due to this why we are here and inshallah today we will cross the border. V nasprotju z mnogimi, ki jim je cilj le Nemčija, bi Mohamed ostal tudi v Sloveniji. If we wouldn't cross the border, we will stay here in Slovenia and we will take asylum here. O uvedbi dnevnih kvot za migrante avstrijska policija v Špilju za vzdaj uradno ne ve nič, a kot pravijo, bodo te uvedli zaradi pritiska, ki so mu bili priča lani. Od konca januarja zaradi tega izvajajo tudi drugačen sistem sprejema. Wir hatten diese Situationen bereits im Oktober, wo der Druck einfach zu groß wurde, wo wir Schleusen öffnen mussten, um diesen Druck abzubauen. Es war da vorrangig notwendig, weil es hier sonst zu verletzten oder gar getöteten Personen gekommen wäre. Es waren sehr viele kleine Kinder, es waren gebrechliche Personen hier in dieser ersten Reihe und da war es eben notwendig, diese Schleusen zu öffnen. Es sind dann viele Menschen hier entlang der Bundesstraße abgeströmt, alle sind aber dann wieder freiwillig zurückgekehrt, beziehungsweise haben wir sie auch mit Bussen wieder hierher gebracht. Es hat nur in der Bevölkerung etwas Angst verursacht. O zgornji meji prebežnikov, ki bi jih lahko pospremili do avstrijske meje zaenkrat, še ne vedo nič niti na slovenski strani. Moram vam takole povedati, civilna zaščita tukaj skrbi za organizacijo vseh služb, da se opravi nastanitev ljudi, začasna nastanitev, njihova oskrba. Civilna zaščita in naše sodelujoče službe le skrbimo za njihovo oskrbo, kar pomeni, da če je bila potreba, da so ljudje obstali za nekaj dlje časa na predmejnem prostoru z Republiko Avstrijo, da smo jih skušali oskrbeti, da niso bili znervirani, da so se počutili, da nekdo skrbi za njih. Sicer pa mi ne skrbimo za prehod, to je skrbi za policijo, seveda pa tudi za dogovore z njihovimi policijskimi upravami. Slovenija je sicer sporočila, da bo nemudoma ukrepala, če bi Avstrija in Nemčija sprejeli kakršnekoli ukrepe, ki bi zaostrili sprejem prebežnikov. Svetniki so se včeraj sestali na 10. seji mestnega sveta mestne občine Murska Sobota, na kateri so največ časa namenili predlogu proračuna za leto 2016. Občinska uprava je predstavila proračun za tekoče leto, ki je po njihovem mnenju usmerjen v razvoj. Njegovo izvajanje pa bo zasledovalo cilj izboljšanja kakovosti življenja občank in občanov v mestu in pri mestnih naseljih. Skupni prejemki in izdatki so planirani v isti višini 18 milijonov 277 tisoč 300 evrov, kar pomeni, da je proračun izravnan, kot to določa trenutno veljavna zakonodaja. Naj izpostavim še bistveno težavo pri pripravi proračuna, to je dohodnino, ki jo bomo prejemali tekom leta kot edini povsem zagotovljeni vir za pokrivanje zakonsko naloženih obveznosti, ki jih je občina dolžna financirati. Država namreč že šesto leto zapored zmanjšuje ta vir. V letu 2016 bomo tako v primerjavi z letom 2011 prejeli za 1 108 597 evrov manj dohodnine, kljub dejstvu, da je država občina vsakoletno z različnimi zakoni nalagala nove obveznosti. Če ob tem upoštevamo še rast cen v teh letih, ter vsakoletno naraščanje socialnih transferjev, do katerih so občani zaradi nižanja standarda upravičeni, je danes mestna občina v primerjavi z letom 2011 slabšem položaju za vsaj 2 milijona evrov.
Vendar pa kljub nižji povprečnini niso zmanjševali sredstev tam, kjer bi to najbolj čutili občani in nepridobitne organizacije. Za uspešno črpanje evropskih sredstev bodo tako v letu 2016 pripravili izvedbene načrte, ki se nanašajo na prioritetne projekte v občini, ki so ureditev mestnega središča, Soboškega jezera kot bodočega športnega, turističnega, kulturnega in gospodarskega središča regije, območja Fazanerije ter Broda na Muri. Hokejistke in hokejisti, ki so se uvrstili v finalni krog državnega prvenstva v dvoranskem hokeju, se bodo ta konec tedna potegovali za naslov državnega prvaka v posameznih kategorijah. Več o tem pa Sanja Kropec, ki jo lepo pozdravljam tukaj v studiju. Lep pozdrav. Povej nam kaj več o tem dogajanju, kaj bo torej ta konec tedna potekalo. Ja, v nedeljo se bo v zeleni dvorani v Pucuncih odvijal finalni krog državnega prvenstva v dvoranskem hokeju. Finalni turnir se bo pričel ob 12. uri in na to bo vsako polno uro pričetek posamezne finalne tekme v posamezni kategoriji, to je U10, U13, U19 članice in člani. In potem ob 17. uri bo potekala finalna podelitev, kjer bomo dejansko razglasili tudi naslove državnih prvakov in podelili priznanja za najboljše individualne igralce. No, koliko ekip bo iz Pomurja, da lahko prijemo pogledati in navijati? Dejansko bodo tekmovali vsi obstoječi klubi v Sloveniji, to je hokejski klub Triglav Predanovci, hokejski klub Lipovci in hokejski klub Moravske Toplice. V finalnih kategorijah pa bosta tekmovala pač dva najboljša. No, hokej je zelo prisoten tukaj v Pomurju, zelo veliko klubov je napram ostali Sloveniji. Kaj vam pravzaprav to pomeni, da je hokej tukaj tako močno razvit? Po eni strani smo nekoliko razočarani, da ni razvit tudi v drugih krajih, da bi lahko med sabo nekako tekmovali na višji ravni, da bi bil hokej malo bolj populariziran in razvit. Ampak po drugi strani smo pa veseli, da ga vseeno ohranjamo v Pomurju. To nam omogoča, da tako mladina, kot tudi vsi že nekako ustaljeni igralci, da se lahko podajo v tujino, da lahko igramo na velikih prvenstvih z razvitimi večjimi klubi državami in tako dejansko vidimo svet in preizkusimo kaj novega. No, Pomurje pa prihaja tudi evropsko prvenstvo, če se ne motim. Tako je, že v naslednjem tednu bo dejansko potekalo izjemno velik dogodek, spektakel, ki si ga obetamo, le redko kdaj ga imamo priložnost videti doma, tako da bo potekalo v bistvu evropsko prvenstvo skupine Challenge 2 za moške. To je klubsko evropsko prvenstvo, v katerem bo tekmoval lanski državni prvak, to je hokejski klub Triglav Predanovci. Prišli bodo pa še klubi iz Norveške, Grčije, Turčije, Gruzije, potem še iz Srbije in Madžarske. Torej res spektakel mednarodni, ki ga ne gre zamuditi. Tako je, vabljeni vsi, ki jih zanima šport, ki si želijo videti nekaj napetih tekem, pestrega vzdušja, tako da bo zelo zanimivo. Najlepša hvala za vse te odgovore in hvala seveda, da ste se oglasili v studiju. Hvala enako. Podjetje AC Profekt je pripravilo dan odprtih vrat, na katerem so radovedneže pobliže spoznali z novostmi, ki jih odslej čakajo na njihovem naslovu. Podjetje AC Profekt se je na dnevu odprtih vrat pohvalilo z mnogimi novostmi, ki so jih njihove stranke lahko odslej deležne v avtohiši. Odpiramo vrata novi pisarni in sicer registracija vozil. V bistvu smo začeli z dejavnostjo že v januarju, torej z novim letom lahko pri nas vozilo ne le kupite, ampak tudi registrirate, spremenite lastništvo vozila, odjavite vozilo s prometa, naročite posebne tablice in seveda tudi vozilo registrirate. A to niso edine novosti, ki jih je pripravilo podjetje AC Profekt. V njihovem prodajnem programu lahko odslej najdete tudi vozila znamke Mitsubishi. Mitsubishi Space Star, eden najmanjših v skupini Mitsubishi, je majno vozilo z veliko prostora, zelo praktično, v bistvu imajo vse, kar imajo veliki in kar potrebujemo za zelo odlično ceno. L200 je pa v bistvu pick-up, ima pa zelo znan oziroma karakteristike, ki ga jim zelo odlikujejo, so 4x4 pogon. Ima tri možnosti tega 4x4 pogona, v bistvu imamo 4x4 pogon na avto, ki dela po potrebi. Potem imamo zaporo diferenciala, ki lepo razporedi na vse štiri kolesa, tisto zares zahteven teren, ter potem za navadne ceste v bistvu dela čist po potrebi.
a ponudba avtomobilov znamke Mitsubishi je še širša. Stojimo med vozili Mitsubishi, levo je ISX, desno Outlander, mali SUV, se pravi mestni križanec, odlikuje ga više sedišče, kar je zelo pomembno pri strankah danes, ter desno Outlander z odličnim 4VD pogonom. V avtohiši AC Profekt strankam želijo ponuditi celotno storitev na enem mestu, torej od nakupa novega ali rabljenega vozila, pa do registracije, zavarovanja, servisa ali avtoličarskih del in celo pranja jeklenega konjička. To je v glavnem zato, da seveda strankam prihranimo čas, da ne rabijo hoditi na okrog in iskati storitve in seveda, da je ta stres ob nakupu vozila čim manjši in da je ta dogodek prijeten za družino. Dan odprtih vrat pa sta svojim glasbenim nastopom popestrili tudi članici zasedbe Müwe, Tjaša Cigut in Dorina Gujt. Na relaciji Murska Sobota Rakičan pri odcepu za bolnišnico je v dopoldanskih urah prišlo do prometne nesreče, v kateri sta bili udeleženi dve vozili. Okoli 10:30 sta v naselju Rakičan v občini Murska Sobota pri odcepu za bolnišnico trčili dve osebni vozili, pri čemer se je poškodovala ena oseba. Do nesreče prišlo zaradi izsiljevanja prednosti. Posredovali so gasilci prostovoljnega gasilskega društva Murska Sobota, ki so odklopili akumulator, pomagali reševalcem ter izvajali požarno stražo. Jutri nas čaka sončen, že skoraj da pomladni dan in tudi ostale dni bo prijetno toplo. Poglejmo vremensko napoved. Danes smo imeli jasen dan s temperaturami okoli 9 stopinj Celzija. V poldne ste v krajinskem parku Goričko namerili 7, v Lendavi in v Murski Soboti 9 stopinj, v Radencih pa stopinjo manj. Jutri bo pretežno jasno. Čez dan se bo v zahodni in deloma osrednji Sloveniji zmerno pooblačilo. Ponekod bo pihal jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od nič do minus 9, najvišje dnevne od 8 do 10 stopinj Celzija. V naših krajih bo sobotno dopoldne sončno, a hladno. Jutranje temperature bodo okoli minus 2. Popoldne bo prav tako sončno, temperature pa se bodo dvignile do spomladanskih 12 stopinj nad ničlo. V nedeljo, ponedeljek in v torek bo pretežno oblačno. Temperature v naših krajih se bodo v prihodnjih dneh dopoldan gibale med 4 in 6 stopinjami, popoldan pa okrog prijetnih 13 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili za danes. Več vsebin si oglejte na naši spletni strani www.tvideja.si. Želim vam prijeten večer in nasvidenje. Do prihodnjič.